ali res pijejo kri. Mogoče na prvi pogled malo grozna slika s tem zobovjem, mogoče vampiri s pilnem bojo krvi, tudi zelo velika slika zgleda, a ne? Ampak je v bistvu situacija taka, da vse evropske vrste netopirjev niso nevarne za ljudi. Ne bodo se nam, ne bodo nas kar napadle, ne bodo se zaletele v nas in seveda ne bodo nam pile krvi. Zakaj uporabljajo netopirji tako ostro zobovje? Hranijo se z žuželkami, to pomeni vse evropske vrste se hranijo z žuželkami in seveda. Sigurno veste, da imajo žuželke trd zunanji eksoskelet, a ne? Ki je pogosto kar trd orek, recimo, če si predstavite kakega hrošča in ravno te žuželke morajo netopirji dobro preživeti. Kar se pa tiče pitja krvi, a ne? Zdaj govorimo o evropskih vrstah, ki se res prehranjujejo z žuželkami. Obstajajo pa tri vrste netopirjev v Srednji pa Južnji Ameriki, ki pa res so vampirski. Tiste, sigurno ste kdaj kak dokumentarec videli. Je pa tako, da se pretežno hranijo pač na, seveda na toplokrvnih živalih. In pogosto je to kako govedo ali pa kaj podobnega, ampak ne sesajo kri, kot bi mislili iz kakih filmov o vampirih ali pa kaj podobnega, ampak naredijo luknjice in potem ližejo tisto kri z jezikom. Poleg tega, da se evropske vrste prehranjujejo z žuželkami, imamo pa tudi dve, ki se pa občasno še s čim drugim. In sicer to so ribice, ena vrsta se z ribami hrani, jih prav pobira iz vodne gradine, druga vrsta pa čas je tudi kakje manjše ptiče v plenu, ki je seveda večja vrsta in lahko si to privošči. Ali se netopiri zapletajo lase? To je še en tak mit, ki ga pogosto, predvsem ženski del populacije, ima nek strah, da se jim bojo kar zapletli vlase, pristali na glavi in podobno. Situacija je taka, ne? Netopiri v resnici predvsej dobro vidijo, tudi te naši, vendar ker so aktivni po noči, so razvili poseben sistem orientiranja. In to je s sistemom eholokacije. Zdaj, če ponazorim za nekakim prikazom, kako to deluje. Netopir oddaja zvoke, ki jih tvori v glasilkah, zelo močno intenzitete in potem se ta zvok od okolice odbije. To pomeni, oddaja visoko frekvenčne zvoke, te klice mi ne slišimo in od okolice ali pa celo od plena, ki je lahko mehen kot neka mušica, se ta zvok odbije in potem z velikimi uhli, kot vidite tudi na fotografiji, ki jih lahko tudi obračajo v različne smeri, si ustvarijo zelo dobro sliko prostora. In na tak način ne bi zelo tanko nit zaznali tudi debelino lasu. Tako da je res neverjetno, da bi se netopiri zaradi kakršnega koli razloga zapletli lasi. Zdaj govorimo o teh klicih, ki so visoko frekvenčni, to pomeni, njih ne slišimo. Če prikažem na temle prikazu, zdaj slišno območje človeka ne bi bilo od 20 do 20 tisoč hercov. Netopiri pa uporabljajo ta del, kar je nad. To pomeni, nad 20 tisoč herci lastnosti zvoka izkoriščajo. Zdaj, poleg teh klicev imajo pa tudi socialne klice, si lahko predstavljate, kot že ime pove, so pa v bistvu klici, s katerimi komunicirajo med sabo. In gre za zelo zanimive v bistvu klice, ki jih uporabljajo bodi si v koloniji, da med sabo komunicirajo, kar nekaj vrst je pa razvili tudi tako imenovane svadbene napeve. Ker recimo samci, ki se parijo v jesenskem času, so v svojem zatočišču in oddajajo te svadbene napeve in te socialni klici so pa tudi nam slišni. Tudi meni segajo v to slišno območje človeka in so to neki taki cvileži ali pa neki tak tip zvoka. Zdaj to njihova eholokacija lahko mi tudi posebno napravo, pri raziskovanju zaznamo. In sicer to je ultrazvočni detektor. Mi s tem detektorjem lahko slišimo tudi te njihove neslišne ultrazvočne klice. Ta aparat nam v bistvu pretvori te klice in potem slišimo nekak na ta detektor, nekak takole, ki bo zdaj Jan prikazal. Lahko rečemo, da je to pač neko cmokanje in mi lahko po zvoku in pa po frekvenci, po številki lahko ugotovimo, kjera vrsta je. Recimo, če pokažem še naprej par vrst, recimo drugih klicev, recimo lahko imajo take suhe tleske, kot recimo uhati netopirji. Se
v bistvu sliši, da je čist drug tip zvoka. Ali pa potem še naprej, recimo podkovnjaki, ki so pa sploh ekstremni, imajo pa neke take žvižge, ki so pa malo zelo zanimivi, tako za slišati. In tudi zelo lahko prepoznam. Tako za en prikaz, recimo, kaj lahko v bistvu mi tudi raziskovali, na kak način raziskujemo nekaj pri. Če pogledamo, kako netopiri preživijo letni cikl. Pa začnimo mogoče zdajle aprila, maja ali pa marca, ko je nekak čas, v katerem se nahajamo. Zdaj, netopiri zimo prespijo in potem se v tem pomladanskem času v bistvu selijo. Po zimi so ponavadi druge kot poleti, zato je ta pomladanski čas neko tako obdobje selitev. Zdaj selijo se lahko na zelo dolge razdalje, recimo nekatere vrste celo iz severa Evrope, naprimer v naše kraje, ali pa samo par deset kilometrov pač od enega zatočišča v druge. To pomeni pomestno obdobje, ko se zbudijo in morajo se preseliti v poletno zatočišča. V poletnem času, ko je toplo, ko je največ žuželk, takrat samice imajo svoje mladičke. Zdaj, vsaka samica ima enega mladička na leto in zanj ga skrbi na začetku, ko je popolnoma nepogleden, tam do konca avgusta, ko mora ta mladiček že popolnoma odrasta. Ne? To meni tudi že doseže velikost samice in si lahko predstavljate, da na začetku to obdobje je precej naporno za samico. Tudi z njim leti, oklepa se na trebušni strani. In je en tak podatek, da ne bi samica v tem času, začetnem, v bistvu, ko gre na lov, za polovico svoje teže žuželk se najedla, zato da lahko potem preskrbi tudi za mladička, zaradi mleka in vsega. Potem v jesenskem času, to meni po avgustu, septembru, se netopiri spet začnejo seliti. Iz teh poletnih zatočišč v zimska zatočišča. To je tudi obdobje, ko morajo se najesti nabrat dovolj za lov, potem za zimo. Ker verjamem, da ste že slišali, netopiri imajo pravo zimsko spanje ali hibernacijo, torej popolnoma v mirovanju preživijo neugodne razmere. In v tem jesenskem času si morajo nabrati dovolj zalog maščevja, ki ga hranijo takole med lopaticami, tako rjavo maščevje imajo, ki jim omogoča potem to energetsko zalogo za čez zimo. V tem jesenskem času se tudi parijo, vendar imajo tak zanimiv fenomen, da v bistvu samice, potem shranijo samčevo spermo in do oploditve pride šele spomladi, ko nastopijo ugodne razmere, imajo neko tako odloženo oploditev. Kot rečeno je pa zima čas mirovanja, to je spet eno tako zelo posebno obdobje za netopirje. Takrat mirujejo, metabolizem se jim popolnoma upočasni, telesna temperatura se iz tam 40 stopinj Celzija spusti na tam 10 stopinj, par stopinj nad okoljsko, srčni utrip udar samo parkrat na minuto, tako da res izjemne fiziološke prilagoditve. Seveda govorimo o netopirjih v naših razmerah, ne? Ko imamo zimo, ko seveda po zimi ni žuželk, so mogli se prilagoditi na te razmere. Če pogledamo zdaj, prej smo že govorili, netopirje v, recimo, v tem aktivnem delu leta, v aktivnem delu dneva tudi, po noči najdemo v okolici, prehranjujejo se na travniki, pašniki v gozdovih, nad vodami, nekateri tudi v samih mestih. Zdaj, kje pa netopirje najdemo čez poletje, ne? Čez dan. Čez dan jih najdemo v nekih takih temnih, mirnih kotičkih. Ne? Pogosto so to podstrešja, pogosto prav cerkva, recimo taka poslovna podstrešja lahko služijo za točišče, pač večjem v številu netopirjev. Pogosto pa se v tako podstrešja zateče tudi različne vrste. Ne? Tako da cerkve so en tak element v pokrajini, ki naj bi jih tudi dost izrazito, dost dobro prepoznali. In je zelo zanimivo, ker se v ta zatočišča vsako leto vračajo iste samice. Tukaj meni isti netopiri se vsako leto vračajo na ista postrešja. Takole, recimo sploh mali podkovnjaki so izključno vezani na postrešja. Predvsem samice, v poletnem času se v bistvu samice ločijo od samcev. Samice so posebej, ponavadi v gručah, ki jim rečemo porodniške kolonije ali pa skupine. In se takole zberajo v skupino, to so vse mamice in tukaj se živi tole mladiček na trebušni strani. Mamica ima tudi tukaj, to je že potem, ko so imeli mladičke. In mladiček takole zanimivo, na tele fotografiji vidite, samica, mamica je rjava, medtem ko je mladiček nekoliko bolj sivo obarvan in je ravno obrnjen.
visi na njej, se v bistvu prežema te trebušne strani. Druga vrsta, ki je tudi izrazito vezana na crkvena zatočišča, pri nas so pa navadni netopiri. Vidite, za razliko od tistih malih potkanjakov se ti nagnetejo v tako veliko gručo. In vse to so netopiri, en zraven drugega, se nagnetejo tukaj. In tukaj se mogoče že vidi, to, tukaj so mladiči že malo večji, tole je mladič, ko je malo bolj siv, tole pa samica, ko je bolj rjavka svobarna. Seveda, sigurno tudi veste, druga taka stvar, kjer pogosto najdemo netopirje, so pa jame, rudniki ali pa kaj podobnega. Tam imajo, če se predstavljate, zopet mir, temo. In podobno se tukaj lahko recimo navadni netopir zbere v tako kolonijo, ki je lahko zelo številčna. Do, kaj sem, 500 netopirjev se lahko zbere v, taki, v takem prostoru. Medtem ko samci, po drugi strani, so samotarski. Zdaj, lahko so celo znotraj iste podstrešje, recimo, ampak se nikoli ne držijo te gruče, vedno so posebej, saj pri večini vrstah, pogosto lahko, pogosto so lahko tudi v kakih drugih prostorčkih, ne samo tako v špranjah, recimo na podstrešju, ampak recimo v, v opekah, recimo to je ena klet gradu, v kakih špranjah ali pa kaj podobnega. To pomeni različne prostorče zasedajo pa samci, ki seveda potrebujejo manj prostora in se lahko to privoščijo. Zdaj, kar nekaj vrst se je pa zelo dobro prilagodilo tudi na zatočišča v stavbah. A ne? Človek je v bistvu v preteklosti uničil del narave in recimo neka taka, če se predstavljamo neke skalne razpoke ali pa kaj podobnega neke reže, netopiri najdejo nekaj podobnega tudi takole, recimo za, od, za zunanjim opažem na, hic, na hišah. V tele reži, ki je lahko le par centimetrov, se lahko recimo širokouhi netopir ali pa kar nekaj zelo pogostih netopirjev, ki najdemo v mesti, si prav taka zatočišča izbere. Če pomislite, tam je tudi ustrezno toplo, kot na podstrešju, to je pomembno tudi za mladiče. In zdaj v tako režo lahko se zopet zbere pač skupina par deset samic ali pa samo posamezni vsebki. Neka taka zatočišča pa pogosto najdemo tudi recimo v blokovskih naseljih, predvsem v višjih nadstropjih. Tukaj imam recimo navadne mračnike, ki so si najdeli svoje domovanje v kaseti od rolete. Neke take prostore, temne, ki jim ustrezajo in so zelo pogosti. In seveda je to predvsem problem tudi z vidika varstva, ker je v bližini človeka, ljudje tam jih pogosto preganjajo in še dodatno uničujejo recimo njihova zatočišča. Poleg teh vrst, ki smo jih zdaj omenili recimo na podstrešjih, jamah in pa v stavbah, imamo pa tudi nekaj gozdnih vrst, ki pa se prehranjuje in ima svoje bivališča v gozdu. Pogosto so to kakje take drevesne odprtine, mogoče ko se veja odlomi ali pa celo dupla od žon ali pa kaj podobnega. In recimo tako zatočišče se najdejo takole uhati netopiri. Že ne pove, da imajo v bistvu zelo velike uhlje, ki mu omogočajo res to, da zelo dobro zaznavajo okolico. In take podobne habitate najdemo pa seveda tudi v bližini človeka, recimo v sadovnjakih, v parkih in podobno. Jeseni, kot sem že prej rekel, ne, je obdobje parjenja, ne, samčak si takole recimo v eno tako duplino ali pa v jami zbere en tak kotiček in potem vabi samice in takrat pač poteka parjenje. Po zimi se pa zberejo v jamah, večina vrst. Te vrste, recimo vse vrste, ki so poleti na podstrešjih, so po zimi v jamah, ker so neke take stalne razmere, stalna temperatura, stalna vlaga in tam preživijo to obdobje mirovanja. Recimo mali podkonjaki visijo takole posamično a ne? In se za dodatno zaščito popolnoma uvijajo v svoje prahuti. Če malo pokažem, v bistvu te svoje prahuti takole čisto uvijajo, kar jim omogoča v bistvu še dodatno zadrževanje vlage in preživetje teh neugodnih razmer. Takrat je tudi zelo pomembno, da netopirjev ne vznemirjamo v jamah, zato ker, če mi netopirje zbudimo, oni za to, da se segrejo, da se aktivirajo, ne bi porabili toliko energije, kot bi jo drugače v 10 dneh mirovanja. In če teh motem preveč, seveda je možno, da ne preživijo zime. V Sloveniji najdemo kar precej različnih vrst netopirjev. V preteklosti je bilo najdenih 30, ampak dan danes jih na območju Slovenije živi 28 vrst. Tukaj sem za prikaz prikazal samo v bistvu 16 vrst in se vidi, že na prvi pogled, da se precej razlikuje, upam, da se strinjate z mano. Veliki uhli, potem drugačna obarvanost,
recimo tudi popolnoma drugačna struktura, recimo na nosu izjemno ogromni uhlji. In vse to so nekako določevalni znaki, po katerih tudi mi raziskovalci med topirjevih ločimo. Zdaj, pogosto je že sam na prvi pogled lahko ločimo različne vrste, nekateri se ločijo po velikosti, po določeni meritvi, predvsej pa tudi malo bolj zafrknjenih, moramo pa pogledati sestavo zobov, kaj premerimo ali pa kaj podobnega. Recimo tudi za eno primerjavo, tukaj imam tri različne vrste netopirjev. Na prvi pogled se mogoče, če na daleč pogledamo, zdijo isti, ampak ni temu ni tako. Tukaj le vidimo že drugačno obarvano, se vidi, da na trebušni strani je bel, na zahrbni strani ima recimo bele konice, potem te dva se zdita skoraj podobna, ampak če pogledamo dolžino telesa, vidimo, da je ta za enkrat in pol večji. To je recimo navadni mračnik, potem imamo enega malega netopirja, pa dvobarvni netopir. V bistvu že na prvi pogled kar nekaj vrst se lahko z malo prakse potem nauči. Zdaj, čist na hitro, da vam predstavimo v bistvu še samo pestrost netopirjev pri nas, v bistvu kako se razlikujejo in kako smo v bistvu prav na takem geografskem položaju, ker nekako imamo te vrste, ki so razširjene bolj severno in tudi te bolj mediteranske vrste. Netopirje pri nas delimo v tri družine netopirjev, to je čist sistematski pregled. In sicer prva so podkovnjaki, potem so gladkonosi netopirji in pa dolgokrili netopirji. Nekaj o njih, v bistvu že pove njihovo ime, ampak če pogledamo na hiter sam značilnosti teh treh družin. Prva so podkovnjaki, podkovnjaki podkov. Zdaj, situacija je taka, tele so malo hecni, mogoče niso priključni na prvi pogled, saj na fotografiji, imajo okolj nosnic, tukaj so usta, ki so učki, upam, da dobro vidite, tole so pa nosnice, imajo tako hrustančno strukturo, ki je spominja na potke in na to njim ime. Zdaj, ta hrustančna struktura jim omogoča to, da zelo dobro usmerjajo klice. Za razliko od drugih netopirjev, te netopirje klice oddajajo preko nosu, preko teh nosnic in cela ta struktura, tudi ta izrastek in ta trikotni lancet nad to potkvijo jim omogoča nekako tako zelo usmerjeno oddajanje teh klicev. Zdaj, da vas spomnim, to so podkovnjaki, imajo tiste žvižke, ki smo jih prej slišali. Potem podkovnjaki visijo posamično in pa tako z glavo navzdol, nikoli se s trebuščkom recimo ne tikajo podlage. In pa prhuti imajo pa zložene takole ob boku, oziroma ko mirujejo, ko hibernirajo, se popolnoma zakrijejo v svoje prhuti. Druga skupina so gladkonosi netopirji, ker če za razliko od prejšnjih pove njihovo ime, da imajo gladek nos. Te so nekako, jaz ponovat rad rečem, da so najbolj podobni nekako glodalcem, miškam. Imajo nek tak gobček, nimajo nekih posebnih struktur, potem tudi prhuti imajo takole ob boku in pa pogosto se s trebuhom dotikajo recimo podlage. Tudi na tej sliki je vidno, ne visi netopirček prosto dol, ampak se lahko z bokom lepo drži podlage in pa tudi oprime. Zdaj, tretja družina so pa dolgokrili netopirji, to je pri nas samo ena vrsta, dolgokrili netopirji. Zanje je pa značilo, da imajo zelo dolge prste, torej zelo dolge prhuti. In sicer, ko jim razpremo mi njihovo prhut in tale zadnji členek tega tretjega prsta v bistvu se takole nazaj umiha. To je zelo značilno. In pa že na pogled so malo drugačni, v bistvu vse ostale vrste imajo večje uhlje, tam pa v bistvu take kratke, naprej pomaknjene in pa v bistvu ne segajo ven iz glave. Tukaj se zelo dobro vidi na te sliki. Da pa gremo še malo v bistvu na to, kako so netopirji ogroženi. Zdaj vse vrste netopirjev v Evropi so ogrožene in pa tudi zakonsko zavarovane. To pomeni, kaj to pomeni? To pomeni, da se jih ne sme vznemirjati, ne sme se jih preganjati, ne sme se jih pobijati, ne sme se uničevati njihovi zatočišč, ne sme se uničevati habitatov, kjer se prihranjujejo in podobno. Seveda, to je lahko reč v zakonodaji na papirju, kar je pa v praksi, je pa potem že malo druga zgodba. En tak dejavnik pogosto je, recimo prej smo že omenili motnje na zatočiščih. Predvsem jamski turizem je zelo negativno vpliva na netopirje v tem najbolj občutljivem obdobju po zimi, ko mirujejo. In kot sem že prej razložil to zgodbo z gojenjem, je zelo pomembno, da se to ne dogaja. Da če gremo v jame, da smo tiho, da ne svetimo vanje. Pogosto se pa zaradi objesnosti ali pa zgolj zaradi teh negativnih predsodkov, ki ne bi netopirje imeli, zaradi tega, ker pač živijo v temi, ker jih ne poznamo, ne bi se netopirje celo pobijali ali pa celo zastrupljali. To predvsej v preteklosti in to je vse en tak negativni faktor pri njihovem ohranjenju.
Zelo pomembno je, da se tudi ne uničuje njihovih zatočišč. Kot sem že prej rekel, je kar nekaj vrst vezanih na zatočišča v stavbah, recimo na podstrešjih. In zelo pomembno je, da recimo netopirjem pustimo, da imajo line, a ne? Cerkve imajo ponovaj zunanje odprtine, skozi katere netopiri letijo. In pomembno je, da mi te odprtine pustimo odprte. Zato, ker če jih mi zapremo, lahko cela skupina samica, ne, prej sem rekel, lahko 200 živali, potem pomladi, ko se vrne, nimajo več kam iti. Nemalokrat se pa tudi zgodi, da ljudje dejansko zaprejo mrež te line, ko so netopiri še noti. In ravno lansko leto se je zgodila ena zgodba, ko so cela skupina samic je obvisela na mrežah in dejansko poginila od lakota, ne, ker so ljudje, so jih netopiri zmotili in so zaprli te line. Druga stvar je obnavljanje cerkva. Če pomislite v polet, ko samica ima svoje mladičke, je zelo pomembno tudi takrat, da se jih pusti na mir. In če mi začnemo odkrivati streho in prenavljati to, sigurno bo samica zgubila mladiče in bo za tisto leto ne bo imela potomcov. Druga problematika so pa spet jame. Ne? Če mi neustrezno zapiramo jamske vhode, zopet netopiri ne morejo not. Zelo pomembno je, da so te reže oziroma te prečke vodoravne, zato da netopir lahko skozen preleti in pa tudi dovolj široke. Za tiste vrste seveda, ki so pa v drevju, je pa pomembno, da starih dreves, tiste, ki imajo dupla, ki imajo odprtine, da takih dreves ne odpiramo, ampak takim vrstam lahko na nek način tudi pomagamo. Lahko uvedemo neke ohranitvene ukrepe in to je pogosto recimo postavitev netopirice. Danes sem tudi tukaj prinesel eno tako leseno hiško za netopirje, a ne? Na prvi pogled je v bistvu dosti podobna ptičjim vadilnicam, le da nimajo tukaj odprtine, ampak seveda ima odprtino spoda. Čez to režo se lahko pač stlačijo netopirji in zdaj v tako hiško lahko gre pač ena oseba, ali pa se tudi več deset netopirjev skrije. In tako, recimo načrt za tako netopirnico je tudi na naši spletni strani, če koga zanima, se da v bistvu na tak način poskrbe za neko tako zasilno zatočišče za netopirje. Po drugi strani pa na netopirje negativno vplivamo tudi preko njihove hrane, to pomeni preko žuželk, uporaba pesticidov po eni strani zmanjša številčna žuželk, s katerimi se oni hranijo, po drugi strani pa se vsi ti strupi preko sistema, a ne, ker bioakumulacije prenašajo potem iz plena na plenilca in lahko precej teh toksičnih snovi pa se kopiči v telesu netopirjev. Mogoče tele pri pesticidih še to, a ne? Netopiri ne bi ravno zaradi tega, ker zelo dobro in veliko žuželk plovijo, velja za neke take naravne pesticide, a ne? Lahko rečemo, da v bistvu zelo dobro je imeti netopire v okolici, ker pojejo precej teh žuželk in pa tudi drugih črnonosov, a ne? Mogoče ponovat tudi, kakaj te ljudje malo bolj predstavljamo, kakaj škodljivce na poljščinah, potem tudi kakaj nam nadležne, mogoče kakaj komarje, tudi s takimi žuželkami se recimo na netopiri hranijo. Pomembno je tudi za nje, da imajo zelo raznoliko pokrajino, zato ker se radi prehranjujejo recimo nekatere vrste bolj ob travnikih, potem ob linijah dreves, ob rekah, nad rekah, v gozdi. V gozdu je zelo pomembno, da ohranimo neko tako pestrost habitata, kar nekaj vrst recimo zelo rado, tudi ne leti rado na odprta, no, ampak leti ob linijah dreves, ob živih mejah. Na taki poti zelo pomembno je, da taki dreves ne posekamo, ker potem recimo netopiri si morajo poiskati daljšo pot do tistega mesta, kjer se hranijo in podobno. V sodobnem času je pa velik problem, predvsem v severnih delih Evrope, tudi so vetrne elektrarne. Predvsem na teh migracijskih poteh, kot sem prej že omenil, netopiri letijo precej visoko in so pogosto žrtve vetrnih elektrarn. Tudi na Pagu je recimo ravno naša skupina za raziskovanje takrat najdla prvič poginule netopirje, ker jih vetrnica zadane. Drug tak dejavnik je pa seveda tudi prometa. Ne. So tudi pogosto žrtve prometa. V sodobnem času pa človek predvsem s nekim takim osvetljevanjem objektov in pa cest v bistvu vpliva na to, da negativno vpliva ne na netopirje, ampak na celotno biodiverziteto. Zdaj, če to pojasnim, ena težava so v bistvu cestne svetilke.
Cestne svetilke privabijo zelo veliko žuželk, sigurno ste kdaj videli, da se žuželke ujamejo kakšne vešče v soj svetilk. In je situacija taka. Po eni strani so take luči predstavljajo en tak fast food za netopirje, en tak McDonald's. Ne? Če si predstavljate, oni pridejo tja in se zelo hitro lahko dosti najejo in potem grejo naprej. Ne? In kar nekaj vrst je v bistvu zelo dobro prilagoditi temu. Prav izrecno se zelo rade hranijo v bločeh in samo gremo v bloči in to vrsto recimo tam najdejo. Ena taka je navadni mračnik, potem tudi netopiri skupine malih netopirjev, zelo pogosto recimo v bločeh. Ampak če zdaj rečemo, ok, pa vse to je dobro, da se oni najejo. A ne? V bistvu imajo stalno dovolj hrane, ampak če dolgoročno pogledamo, je pa tako, oni stalno tukaj polovijo žuželke in se te žuželke recimo naprej ne morejo razmnoževati, nimajo več toliko potomcev in seveda bo dolgoročno, ne, lahko rečemo, da zmanjkuje hrane za netopirje, nekak na ta način. Druga težava je pa v bistvu osvetljevanje cerkva in pa podobnih objektov, v katerih so netopirji. Situacija je taka, da netopirji v bistvu imajo neko notranjo biološko uro, ne? Oni vejo, kdaj je dan, kdaj je noč, ampak vsem se pridejo vam prepričati, kdaj je dovolj temno, da je ustrezno, da gre lahko na lov žuželka. In če mi njihove odprtine osvetlimo, seveda oni mislijo, da je dan in se na let za žuželkami odpravijo kasneje. Zdaj, problem je pa ta, da ne bi bilo največ žuželk v bistvu tik ob mraku, takrat, ko se zvečeri, ne bi bilo največ žuželk. In če netopiri izletijo kasneje, seveda pojejo manj žuželk in ne bi tudi mladiči bili zato podhranjeni in ne bi na tak način pač teže preživeli zimo. In rešitev je taka, da se v bistvu teh objektov, najboljša rešitev bi bila, da se teh objektov sploh ne bi osvetljevalo, predvsem tam, ker se ve, da so netopiri not. Ena taka alternativna rešitev je mogoče, da se take aline, kjer netopiri izletavajo, takole zatemni, ali pa da se mogoče vse nek tak kompromis, da se te osvetljavo ugaša. Ne? Po določeni uri, ko ljudje gremo spat, ne rabimo več tam enormno osvetljene cerkve na vrhu hrička, sploh, ker je pogosto to precej neokusno osvetljeno, recimo tle se prav vidi, da snop svetlobe ne sega dejansko samo na zvonik, ki je tukaj, ampak prav mimo njega. Na tak način v bistvu zopet, poleg tega, da vpliva negativno na netopirje, tudi privablja recimo različne žuželke, ki tam poginejo. Samo raziskovanje netopirjev, kot ste si lahko mogoče malo ustvarili sliko, je lahko precej raznoliko in pestro. Od tega, da se plazimo v cerkvene zvonike, tudi gor, popolnoma v špico zvonika, pogosto je kar malo plezanih spretnosti potrebnih za to, do tega, da se slačimo v kako tako lejamo, ne? V tole en jamski vhod, seveda gremo tudi v kakšno večjo, pa ta lejama se noter razširi, ne? Ni sam tak mehan rov. V take prostore gremo raziskovati netopirje. Netopirje lahko tudi lovimo nad območje, recimo, kjer se hranijo ali kjer imajo neke letalne poti. Pogosto so to kakje potoki ali pa recimo kakje gozne poti ali pa kakje vodne površine, kamor se pridejo, kamor pridejo pit. In tam raznemo lahko mi tako tanko najlonsko mrežo, zelo tanko, tako kot recimo tudi ptičarji uporabljajo, ki jo netopirji sicer zelo dobro zaznajo. Ne? Prej sem rekel, da zelo dobro zaznajo zelo najmanjšo oviro, celo debelino lasu naj bi zaznali, ampak njih na takih poteh nekih stanjih v bistvu presenetimo. In tam se netopirji nam ujamejo v mrežo, jih potem tudi vzamemo ven, zmerimo, določimo vrsto in podobno. Zdaj, za to raziskovanje imamo v društvu posebno dovoljenje posamezniki, ker, kot je rečeno, ne more kar vsak rokovati z netopiri, ne sme se jih dotikati, ne sme se jih znemirjati in podobno. Da naredim še malo po eni strani reklame oziroma promocije, če bi koga zanimali a raziskovanje netopirjev ali pa kaj podobnega videti tudi uživo, se vsako poletje organizira tudi dijaški tabor za tiste malo bolj biološko navdušene dijake in sicer bo letošnje leto v Vačah, organizira ga herpetološko društvo z sodelovanjem z drugimi društvi in tam tudi že vrsto let deluje tudi netopirska skupina in če koga recimo to zanima ali pa kaj podobnega, si lahko malo preberete na internetu še o tem taboru.
Da naredim en tak zaključek, kaj si želim, da v bistvu danes odnesete od tega predavanja, je to, da netopiri pač se ne zapletajo lase in ne pijejo krvi, da so v bistvu po eni strani precej koristne živali, zato ker imajo pomembno vlogo v okolju. Prav uravnavajo to številčno žuželk, da se preveč ne namnožijo in so tudi nekak, ne bi bili indikatori zdravega okolja, ravno zaradi tega, ker če je dovolj žuželka, ne, če so žuželke dovolj pestre, ne bi tudi netopiri imeli dovolj hrane. Poleg tega, da so bili na svetu prisotni že pred človekom, a ne? Zdaj fosilni ostanki segajo tam pred, ne bi, so najdeni iz obdobja pred 50 milijoni let, to meni pred razvojem človeka, ki je v bistvu človek takih najbolj ogroža, a ne? Z vsemi temi posegi, ki sem jih, mislim, da dosti nazorno pokazal. In pa to, da so pa zavarovani, da se jih ne sme vznemirjati, da če jih imate doma, da smo veseli vsakršne informacije v društvu, da jih imate in da tudi se poskrbi z nekakimi ukrepi, da tam ostanemo in je zelo pomembno, da jih pač varujemo. Če vas karkoli zanima o netopirjih, o društvu, imamo spletno stran, ki sem se pač tudi malo posodobila, ne? Imamo pa tudi Facebook stran, tako da bomo veseli kakšnega všečka. Tam delimo tudi kakšne novice na topirjih, zanimivosti, povabila na dogodke in pa podobno. Tako da, toliko za enkrat. Z moje strani, če ima pa tu še kakšne vprašanje, pa kar dobrodošlo. Ok. Pa bomo pa sam še pokazali tegale netopirčka, da povem zgodbo o netopirčku rodiju, ki ga imate tudi gledali na fotografiji. Zdaj, pogosto v društvu imamo tudi telefonsko linijo, kamor nas ljudje lahko pokličajo, če najdejo netopirja, če imajo doma netopirja in podobno. Ne? Pogosto so netopiri tudi žrtve domačih mačk in ena taka zgodba je bila tudi s tem netopirjem, ki so me klicali z ena osnovne šole, da so najli netopirja in bi v bistvu dobila mačka, je bil poškodovan in ima zlomne, poškodovano prhuta, ne, smo prej rekli, krila netopirjev. Ga bom dal zdaj malo ven, da se je skril. Zdaj, netopirje se načeloma rokuje z rukavicami, ki ste, kot ste že prej videli, pač imajo ostre zobke, ampak gre za manjšo vrsto, ki ima tako mehne zobke, da v bistvu ne more ugriznuti, ne. Bom šel malo okoli, da ga boste vsi pogledali. Mogoče, če takole sam raztegnem prhut, a ne? Mogoče taka zanimiva stvar za videti. Pač sprednje okončine so preobražene v te letalna krila. Ampak se bom šel okoli, pa boste sam se malo.